Jaz vedno, ko ustvarjam jedi, vedno se dam na drugo stran, vedno se dam na stran gosta. Kaj bi meni pašalo kot gostu, ki se usedem za mizo? Kaj bi mi pašalo? Vsekakor, da ni kompliciranje, vsekakor, da vzemem si 2-3 ure zame prostega časa, prijem z mojim denarjem, prijem z mojim časom, kateri je tudi dragocen. In pol, kdo sem jaz gostinc, da mu bom gostu te trenutke pokvaril. In to nekako, kadar to spoštujemo, pol nikoli pozabiti, od kje smo. Ne smemo pozabiti na tradicijo, ne smemo pozabiti na okolico, na letni čas. In kadar vse te stvari spoštujemo, pol smo lahko kreativni in inovativni.